draga Darja in Blaž, pouk se je začel, zato vam bom zastavila prvo uganko. Prvo uganko? Ja. Dobro, bova dobro poslušala, Larisa. Zorno poslušajte. Ja. Prek strehe goličeš, pa še iz dobrovki držeš. Kaj je to? Aha, Larisa, zdaj sva ugotovila, da si prek murka, krasno je to zvenelo. A bi lahko ponovila še enkrat za najo? Prekmursko? Ja, pa prekmursko, ja. Ona je blond, veš, je treba včasih dvakrat povedati. Si pri njemu, pa treba to včasih noge dvigni. Prek strehe goličeš, pa še iz dobrovki držeš. Kaj je to? Ne veva, predava se, Larisa. Pa už. Povem? Ja. To je sukanec. Larisa, tebi gre petje bolje kot nama ugibanje ugank. Katero nam boš nocoj zapela, povej? Vsaj malo sonca. Vsaj malo sonca, revizijsko zmagovalko nocoj v priredbi velja. Izvoli, odr je tvoj, midva pa bova zdaj kar obsedela od srmu, velja. Uživaj. Z nami je prekmurka Larisa Streš. Kot ogen, ki v vetru prekriva ga le. Kot majhna lutka, ki nima še rad, počutim se mnogokrat. Ko gledam oblake objokanih lic in slišim še krike preganjanih ptic, v strahu pred temo se pesem rodi, naj nič se nam ne zgodi. Vsaj malo sonca, vsaj malo smeha, za svet, ki teče življenja reka. Topline malo, ljubezni nežne, miru vsaj malo si zdaj želim. Vsaj malo sreče, veselja malo, in da ljudje bi več ne jokali. Miru vsaj malo, vsaj eno željo, da upanja zdaj še ne zgubi. Da klesem, ki poje, kar pravi srce, in samo drhti.